Joj, nikaj moram izumiti, nekaj, kar sveč ni videl. Ja, imam idejo, izumil bom nekaj, kar leti po zraku. Kako se bo to imenovalo? A ja, imenovalo se bo balon, potem pa takoj pojdimo v mojo delavnico in probajmo to zgraditi. Tako sem jezen, ker ne morem zgraditi balona. Kako si lahko prišla iz te slike? Zato, ker rabiš pomoč, sem ti prišla pomagat. Potem pa hitro zgradiva balon. Tako sem vesel. Jaz tudi. Potem pa ga nesiva ven. Zdaj pa pojdiva notri in vzletiva. Ja. Kako je lepo v zraku. Pristala sva. Kdo ste pa vi? Mi smo oblački, ne smete biti tukaj. Zakaj pa ne? Ker naš šef ne dovoli in vaj bo uničil. Ali lahko poveste šibkost od njega? Lahko, ampak bomo izginili v zrak. Prosim. Okej, če mu pokažete vijolično barvo, se mu bo zmešalo. Okej, hvala, adijo. Kdo si pa ti? Jaz sem šef od oblačkov. Ne smeta biti tukaj. Takoj izginita iz moje dežele. Ne bova odšla proč. Kako me bosta pa ustavila? Oblački so nama povedali tvojo šibkost. Vrgla bova to vijolično barvo in eksplodiral boš. Na! Ne! Konec je z mano! Ja, premagala sva ga in naredila izum. Jej!